Danes bo na vrsti Mihael Bulgakov. Se mi zdi pa zanimivo, da se danes tudi začenja festival Lutk. Mojster in Margareta bo začel ta festival in sicer bo intermedialni omnibus. Tako da jaz vam z veseljem predajam besedo, dr. Javnik, in hvala lepa še enkrat. Hvala lepa tudi vsem vam, da smo se zopet zbrali. Hvala, lep pozdrav vsem. Nekateri ste pač novi, nekateri ste stari, moji znanci. Vse pa vsi lepo seveda pozdravljeni. Danes bom seveda nekaj besed spregovoril, danes bom samo govoril. Ne bom nič kazal, na kakšnih diapozitivih ali kaj podobnega. Zelo preprosto, ker se nisem na to čisto nič pripravil. Zelo preprosto tudi zaradi tega, ker mislim, da imam nekje v ozadju nekaj, kar me že pravzaprav nekje 30 let ščemi. Saj sem se s tem pravzaprav ukvarjal 25, 30 let, skoraj bi rekel. Zdaj, ko govorimo najprej o teh lutkah, ki je kolegica Barbara omenila, jaz sem to predstavo gledal. Ne mislim, da je tam kaj Bulgakova, če boste šli gledati. Nič ni Bulgakova. Bulgakov je samo ogrodje tega. Je res, da je omnibus se splača gledati. Kritike so tudi zelo dobre, sem bil pa zelo razočaran, ravno zaradi tega, ker ni skoraj da, tako bom rekel, nič Bulgakova, pa iz dveh delov. En je tako imenovani vražji triptih, drug je pa Margareta, Evangelij Margareta, mislim, da je tako nekako naslov. Jaz sem videl samo enega, to je tega vražji triptih. Je pa res, da je to predstava, ki je bila že 1. junija, so jo dali pa na začetek seveda tega festivala Lutk ob 70-letnici LGL, zato ker seveda govori o mojstru. Mojstru, ki naj bi bil na ta način seveda, jaz mislim, ob tej 70-letnici, da zdaj, če smem svoje misli tukaj postaviti, da je to seveda ta mojster Lutk in to je mojster seveda Klemenčič, to je moje mnenje, ampak o tem ni bilo nič govora, veste. Je pa fino, tako da rečem na začetku, kaj, ker imate partizanski pevski zbor, policijsko pihalno godbo, Janja Kovačiča in vse se dogaja na Krekovem trgu, potem se pa sprehajate po celem Ljudkovnem gledališču. Tako da, načelno je zanimivo, ampak ne mislim, da je kaj govora tu o načeloma o Mojstru in Margareti oziroma o Bulgakovu. Zdaj, dve vprašanje, zato sem že s kolegico Barbaro na hitro razpredla, če temu tako rečem. Kaj govoriti? Ali o ustvarjalnosti Bulgakova vopče, ali več in manj o Mojstru in Margareti. Zdaj je tako, vse skupaj je nemogoče v 2 urah povedati. To je dejstvo. Zdaj mene v osnovi zanima, ali vam je načeloma ta roman poznan, ali ste ga, recimo, nekateri ste ga brali, drugi ga pa pač niste verjetno, jaz ne vem. Zdaj, če jaz govorim in bom prej govoril o Mojstru in Margareti kot o romanu, da se dotikam problemskih sklopov, pomeni, da je načelno pričakovati, da roman poznate. Če ga ne, bo lahko seveda tukaj problem. Ker bom jaz pravzaprav, ko bomo prišli do tega, seveda postavil tudi nekaj vprašanj, ki se bodo seveda tikale tega, kaj pravzaprav tam notri obravnava. Ampak skratka, tule imam, sabo sem namensko prinesel samo 4 knjige, en je gledališki list, to je prvi Mojster in Margareta Bulgakov iz leta 80, ki je šel v Ameriki, sicer na osnovi 73. leta izdanega nepopolnega Mojstra in Margarete, ki je izšel v tedanji Sovjetski zvezi in so kasneje vse to tiskali na Zahodu. To je tudi moj prvi stik v bistvu, ker si tega, kako je ves oguljen in vse da odpada. Hotel sem vam pa drugače prinesti, pa žal nisem našel, očitno vam nekje na podstrehi, en strašno, in to je zelo pomembno, tak prisrčen, tako letanek Mojster in Margareta in v tem formatu. Vse tako je tanek list. Neverjeten, popolnoma rdeča knjiga je.
povsem rdeča knjiga in nas nekoliko morebiti spominja na Biblijo, ker je gor zapisano z zlatimi črkami Master in Margarita in to je vse. Tega smo švercali v Sovjetsko zvezo. Torej še vedno Sovjetsko zvezo, ker je bil popolna izdaja. Žal, se pravi, je nažalost nekje v skladišču in ga danes nisem uspel dobiti. Tretja, ali druga pravzaprav zdaj knjiga, ki jo imam s sabo, je zadnji Bulgakov, ki je išel v slovenskem jeziku. To je Morfi in druge zgodbe, to je zgodni Bulgakov, je pa za moje pojme, to je založbi Goga, dovolj zanimiv za razmislek o prvih njegovih pisateljskih poteh. Mislim, da je to išel, zdaj se bom zlagal, zdaj moram da točalo gor, da se ne bom zlagal, točno kdaj je išel, če je to recimo, da pomembno za nekatere seveda je, ni tako daleč tega, mislim, da je, ne vem, ali je 16 ali kdaj. Bla. 16, ja. Torej pred slabima 2 letoma, ne. Tretje, kar vam hočem pokazati, to je moja knjiga, ne, ker jaz sem v bistvu s tem en del magistriral. Na osnovi tega sem pa potem tudi doktoriral, ampak iz mitologizacije, ne. Vam hočem tudi povedati, tudi jaz sem naslovil v bistvu Evangelij. To je leta 94, ni mogel biti ta knjiga. Ne, to je že kar udala tega. In tukaj imate vi analizo, seveda vseh najpomembnejših recimo del, predvsem 2 deli sta najbolj pomembni Bulgakov, to je seveda Bela garda, kot prvi tak življenjski recimo roman in drugi seveda Mojster in Margarita. To je to in ta četrto sem prinesel, a ne, to je moja dramatizacija, ne, Mojstra in Margarete za mestno gledališče ljubljansko, ki je žal podnaslovljeno tukaj, to vam odkrito povem, a ne, na željo režiserja, Mojster in Margareta, Margareta in Mojster, in si upam direktno reči, da je predstava bila popolnoma za nič. Žal, Jernej Lorenci je to režiral, pomemben slovenski režiser, dobre stvari je naredil, Bulgakova mu ni uspelo narediti. Žal, to lahko direktno pred komarkoli povem. In se tudi njemu to povedal. To je bilo leta 2006, ta predstava. Ne? In ni čudno, da ni vzbudila seveda nobenega zanimanja. Jasno. Jaz imam popolnoma drugačen naslov. Tu notri imate seveda tudi mimogrede moj tekst. Ne? Jaz imam Tkanje ujetega spomina v 28 zank. Ne? Seveda, on je takrat želel, da je to Mojster in Margareta, Margareta in Mojster. Jaz bi seveda lahko rekel, da se predstavo ne naredi, ker ni upošteval moje dramatizacije, pa sem se potem odločil, da ne. Mogoče sem se narobe, takrat sem se tako odločil, se veste. Človek lahko naredi napako ali pa tudi ne. Odvisno bo, da je bila napaka, bo da ni bila ni pomembno. Tako sem se odločil, ne. To je to. Zdaj, če boste želeli, lahko to pogledate, jaz ne vem, vam dam krok ali... Ja? No, s to lepo prosim, da nekoliko... Nižno. Ja, ne, recimo, sam za prvi pogled. Torej, Bulgakov je rojen v Kijevu. Je pa Rus. Kijev je prvo mesto, ki mu je, drugo je seveda Moskva, ne, ki mu je seveda dalo pečat. Pečat na pragu, bi rekel, enega in drugega obdobja. Če govorimo o enem obdobju, govorimo o stari Rusiji, carski Rusiji. Če govorimo o drugem obdobju, že govorimo seveda o državljanski vojni oziroma o pojavljajoči se Sovjetski zvezi. On je nekje tukaj vmes, ga moramo zamejiti. On je bil deležen zelo dobre izobrazbe. Kot mlad človek se je zelo hitro spoznal predvsem z najrazličnejšimi verskimi gradivi. Zakaj je to pomembno? Zato, ker imate vero
ali če hočete, jaz namensko rečem vero, malo manj religije, ne, imate prisotno praktično vseh najpomembnejših, ne v vseh, ampak v tako pomembnih delih, kot je prej omenjena Bela garda in Mojster in Margareta. Njegov oče je bil profesor na duhovni akademiji v Kijevu in ni čudno, seveda, da ga je na nek način tudi izobrazil in delno navdušil za razmislek. Kaj se seveda zgodi? On se izobrazi kot zdravnik in sledeč velikemu seveda novelistu Čehovu, Antonu Pavloviču Čehovu, začne ustvarjati novele. Majhne pripovedi iz najrazličnejših vasi okrog Kijeva, kamor so ga delegirali kot zdravnika. Torej, on potuje. In tisto, kar je zdaj, ko govorimo o tem najpomembnejše, je, da seveda zelo hitro vidi trpljenje ljudi. To trpljenje on seveda kot zdravnik zdravi. In tu se prvič izkaže izredno pomembna komponenta, ki je praktično stalnica njegove ustvarjalnosti. To je etika, etični vidik. Na vsak način pomagati drugemu človeku iz najrazličnejših težav. To popisuje v svoji prvi knjižni izdaji in sicer nenavadne zapiski mladega zdravnika. To je, če bi pogledali, bi videli, da je to nekje zapis, ki je resnično zelo podoben Čehovu. To so praktično črtice. Mogoče na nek način morda tudi delno novele, ampak imajo en dogodek in o tem dogodku pravzaprav govori in potem seveda kaj hitro tudi konča. In še nekaj ga druži z Čehovim, oziroma je tu Čehov tisti, ki vpliva nanj, to je razumljivo detalj. Ogromno. In to je značilno za Bulgakova in je tudi za Mojstra in Margareto izredno značilno, da je strašno pozoren na detalje. To je treba že zdaj izpostaviti, ko bomo govorili o Mojstru in Margareti, da ga bomo pravzaprav na nek način sploh lahko razumeli. Kje je zdaj problem? To je zapisano kako? Ja, pravzaprav v stilu impresionizma. Delno seveda se še navezuje malo za moje pojme na realizem, razumljivo, ampak je že v smislu črtice, torej tisto, čemur bi mi rekli moderna, ne, modernizem, ampak v smislu impresionizma. Ja, kaj se seveda zgodi? Zgodi se vojna v področju seveda tudi Ukrajine današnje in ta vojna ga pripelje na fronto, kot zdravnika ga pripelje na fronto. In seveda se tukaj kaj zgodi? Ja, kako bo delal dobro, ko vidi, da je pred njim samo zlo? Zlo je vojna. Absolutno. In se nenadoma, in to je pomembno, v njegovi pisavi zaobrne perspektiva, ki se vidi, ta perspektiva se vidi v stavčnih konstrukcijah. Tukaj nimate nenadoma več vzročno-posledične navezave. Tu imate bolj ali manj fragmentarizacijo. Tako kot imate pravzaprav na fronti ali v vojni fragmente, ko nekomu odseka roko, nogo, ko nenadoma eksplodira bomba, pa niti ni jasno, kaj se bo zgodilo. Ustrezno temu, a vidite, to so zapiski na manšetah. Torej, tiste zapiske, ki jih mimogrede piše, se njegov diskurs, kot danes moderno temu rečemo, ne, njegovo pripovedovanje bistveno začne spreminjati v smer fragmenta. To pomeni, če bi imeli čas in bi dali seveda primer, bi videli, da je stavek napisan ali začet in se konča na sredi. In nadoma so medmeti, bum, uf,
ali kaj podobnega. In se popolnoma na drugačen način stavek nadaljuje. Vidite, kako se v bistvu svet kaže v verbalni podobi. To se mi zdi pomembno tudi tukaj dodati pri Bulgakovu. Ampak Bulgakov je zdaj v tem času razdvojen. Kam iti, kaj delati? On je seveda vzgojen na ruski pravoslavni tradiciji. S tem seveda, da pozna ogromno tudi filozofije, ki ni samo religiozna filozofija, ampak pozna ogromno tradicije, literarne, filozofske, religiozne. Torej, po domače rečeno, je pristaš, bi danes rekli, ne, tega, čemur oni kasneje rečejo, belega. Bela garda. Vidite, ne to zdaj, da bi z nami mešali pa našimi belogardisti, lepo prosim. Ne gre za to. Ne? On je pristaš te bele inteligence. Pristaš je absolutno tradicije. Kaj narediti? Razmišlja. Ali bežati. Ali seveda ostati na tem terenu, ki je zelo spolzek. Tudi za življenje seveda zelo spolzek. Kako nadaljevati tradicijo zdravljenja, če je vendar v bistvu tu sama vojna. Vojna ni trajala samo pol leta. To je državljanska ruska vojna, ne? In se odloči, da prebegne k rdečim. Torej v Moskvo. Lahko bi seveda razmišljali, zakaj. In imamo seveda tudi določene njegove korespondence. Ni to zdaj pomembno. On pravi in ugotovi, da je njegovo poslanstvo nenadoma v besedi. Delati v besedi, v besedah dobro. Torej tako, a vidite, kot tisti seveda, ki ste zdaj brali, kot bi rekli, v Mojstru in Margarete, ne Jezus Kristus, ampak Ješua Hanasri, kar je tudi pomembno, da ga ne imenuje Jezus. Dobro, naredil sem malce preskoka, ne za naprej, ampak ne mi bo proščeno, ker moram stalno delati, ker bomo o tem pravzaprav na veliko govorili, pravzaprav v nadaljevanju o Mojstru in Margareti. Torej, ko prebegne, ugotovi, da je ta družba, nastajajoča družba, torej ob koncu 20 let, seveda nenormalna družba po njegovih merilih. In tisto, kar je zdaj najpomembneje, je, kako ohranjati dobro v pisanju. Tja, vidite, dva lika si posebej izpostavi. En lik je lik znanstvenika. Znanstvenik, ki dela poskuse. Ja, takrat so ogromno delali poskusov, normalno, na živalih, na ljudeh in podobno. Veste, o čem govorim? Posebej o dveh pripovedkah, ki sta izdani tudi v slovenskem prevodu. Ne? Ena so usodna jajca, drugo so pa je pa pasje srce. Čisto na kratko, zakaj tukaj gre? V usodnih jajcih izumijo, ali znanstvenik seveda izumi, da bodo jajca seveda se izvalila v neprimerno večje kure kot navadna jajca. Kje je v osnovi problem? Ja, da se nekdo tega od nove garniture oblasti polasti za svoj dobrobit. Kaj je s tem znanstvenikom? Samo to ne zanima. V bistvu se, če rečem, vljudno umakne.
torej pomeni on propade. Za razliko od pasjega srca, kjer imate pa vi zelo zanimivo doktorja Preobraženskega, tudi pri njem, torej pri Bulgakovu, bodimo zelo pozorni, ne? Je tradicija gogoljevske linije. Mi smo tudi govorili o tej gogoljevske liniji. Kaj ti? Izredno pomembna so poimenovanja likov. Torej, tako kot, če hočete, nek Hlestakov ali Zemljanika v Revizorju, če si mu tako rečemo, ali pa če pustimo zdaj ob strani nekega Bašmačkina, ki mu rečemo Akakija Kakijevič. To so strašno pomembne zadeve, o tem smo tudi mi že večkrat govorili. Tukaj seveda je torej tiste, ki preobraža. Kaj preobraža? Imamo na eni strani srce človeka, ampak delomrzneža. Na drugi strani psa, ki je živ in se mu presadi v bistvu celoto človeka v žival. Jasno, vemo, do česa pride. Ja, do delomrznega človeka. Iz živali, da se razumemo. Imamo Šarika pa Šarikova. In kaj naredi profesor? Nazaj zamenja. A vidite, človek propade, zaradi tega, ker še ni zrel. Da bi lahko novosti, novotarije, seveda, v tistem času, jaz bi rekel, tudi v današnjem času preživele. To je en lik, ki je izredno pomemben. Torej, znanstvenik. Ni nujno delati dobro, po domače rečeno, če še ni družba zrela za to. Umakneš se. Mislim, da je tudi danes veliko pametnih ljudi se zelo rado umika, če ne drugače v tujino ali kam drugam, ne bo se pa izpostavilo v današnjem času, kaj pretino, sploh pa ne politično, da se razumemo. Drugi lik, zelo pomemben, je lik umetnika, ki pa se pojavi pravzaprav prvič ta lik, veste kje? Pri življenju gospoda Moliera, temu, čemu rečemo tudi Kabala Svjatoš, to imate pa dva teksta. En je roman, drug je pa drama. Zarota svetohlincev. Življenje gospoda Moliera je roman, Zarota svetohlincev je tekst. Tudi pri nas so ga igrali. Na veliko, zelo je bil ljub v bistvu Zvonetu Šedelbauerju, in Zvone Šedelbauer kot slovenski dober režiser in poznavalec da tudi ruske dramatike je na veliko prizaril pri nas, mislim, da Bulgakova. Med njimi tudi seveda Zarota svetohlincev. Pa ne samo on, se razumemo. Zakaj gre? Ja, gre enostavno za problem, ki je zelo romantičen, če hočete. Umetnik, ki kritizira in misli po svoje. Lahko umetnik misli po svoje, ne sme misliti po svoje, ker bo nad njim vedela vedno oblast. To je ravno star problem, ki ga imamo vsi, če kaj preveč stegujemo, nas bodo prej slej loptili po nečem. Torej, zato izpostavi seveda lik Moliera. In Molière točno vemo, da je seveda prišel v nemilost kralja Ludvika. Jasno, zaradi težav s cerkvijo. O tem seveda zgodovina francoska, o tem sami Molière in tako naprej. Ne bi pravzaprav o tem na dolgo in široko govorili, ker ne bomo imeli časa. Torej, to je drugi lik. Zdaj pa, hkrati, se pa seveda rojeva prvi ta tako imenovani roman, recimo temu življenja, ki je na nek način njegovo autobiografsko delo. To je Delagarde. Tu izpostavi nekaj najpomembnejših njegovih prvin, Bulgakovljevih prvin, motivov, ki so pravzaprav light motivi. Med njimi
boste zelo pogosto, tudi v Mojstru in Margareti, aha, bi rekli, pozornost na detalj. Ja, a veste, kolikokrat se že v Beli garni in potem v Mojstru in Margareti pojavi zelena svetilka? Kolikokrat se pojavi peč? Kolikokrat se pojavi svetilka, ki je zunaj, ta tako imenovana ulična svetilka, fanar, bi seveda Rusi rekli. Ne? Torej, prvič se začne pojavljati kot z nekim vrednostnim predznakom določeni motivi, ki seveda nosijo sporočilo. Zdaj, o čem v tem romanu govori? Zelo na kratko. O svoji avtobiografiji. Imenujejo jih družina Turbin. In imamo spet dvojnost. Bulgakov, mimogrede rečeno, ne, je tako prozaik, kot je tudi dramatik. V veliki meri dramatik. A mimogrede, ne vem, če veste, ima nedokončan gledališki roman. Tega niso prevedli, ker je nedokončan. Ga nimamo v slovenščini. In je tudi, ko ga beremo, se nenadoma nam ni jasno, zakaj tukaj gre. Ampak vidite, naslov je gledališki roman. Ne? In zdaj imate tudi, seveda, ko govorimo o Dnevi Turbinih, ne, imamo na eni strani Belo gardo, na drugi strani imate pa prav Dnevi Turbinih, ki je pa gledališko delo. To gledališko delo, jaz sem pozabil, kolikokrat si ga je Stalin ugledal. Ogromnokrat. In izredno navdušen je bil na vsemi Dnevi Turbinih, se morate misliti. Potem je seveda pa prišel v nemilost, ne, Bulgakov, ker je o čem govoril? O tradicionalnih vrednotah. Pravzaprav, ja, na nek način o družini, o krščanstvu. To so bile seveda tradicionalne vrednote. Ampak kje se zdaj ta družina Turbin znajde? Ja, na različnih bregovih. To, kar je največji problem. Sej, verjetno je to problem bil in v Jugoslaviji, ne, ko imate Bosance, Srbe in Hrvate, družina. Pa je seveda tedaj, da ne bomo o tem govorili, a ne, ker je mogoče ni ravno primerno v tem trenutku. Imate tudi tedaj eni, ki so na strani seveda teh tako imenovanih petljurevcev, eni, ki so na strani torej belih, drugi, ki so na strani v bistvu pa vdečih. Pa ista družina, ista rodbina. Ne? In o tem govori seveda, zdaj moramo pa reči, v kakšnem duhu? V kozmičnem. Imate seveda že prenos tu narejen na urejenost sveta znotraj vesolja. Urejenost pravzaprav človeka, kako človek pravzaprav se giblje pod okriljem seveda tega tako imenovanega krščanskega boga. Ko o tem govorimo, moramo seveda izpostaviti zdaj še nekaj. Jaz ne bom naprej govoril o Beli gardi, ker bomo dlje časa seveda govorili o Mojstru in Margareti. Čeprav bi lahko, vi ste tudi detaljno analizo, imamo roman preveden v slovenščino, ne, tako da ga lahko tudi seveda vzamete v roko in ga preberete. In je zanimiv roman, absolutno. Hkrati piše polno satir, feljtonov satir, ki so seveda, mi bi jim danes rekli, absolutno groteska. Tisto, kar bi izpostavili kot osnovni problem in tudi za Mojstra in Margareto zelo zanimiv seveda problem, je Zojkino stanovanje, to je dramsko delo. Ne? Seveda, kaj je bil tedaj problem? Mi smo o tem že govorili. Problem je seveda ta, da ni bilo mogoče dobiti stanovanja. Ja, dobil si, če že komunalko, ne? To pomeni odmerjen prostor znotraj nekega drugega stanovanja. Ne? In so se, natančno je bilo to ločeno, koliko metrov, to imate v Fajgesu, oziroma v Figesu, kakorkoli pa zdaj to izgovorite, a ne? Imate jasno zapisano v njegovem Natašinem plesu. In kasneje mislim, da delno je speval to tudi v Šepetavcih, oziroma Šepetavcih, ja. Natančno je določeno, koliko je na eno osebo seveda kvadrature. In to so se gnetli torej v nekem dvosobnem stanovanju, ne vem, na pamet govorim, prosim, 4 družine. Zaveso ločene, nič drugega. Ja,
Tisti, ki so seveda bili v smeri oblasti, torej, ki so se ji klanjali, so seveda imeli palače. Normalno. Stanovanja. Zato sem izpostavil v bistvu to Zojkino stanovanje, ker se seveda to vprašanje pojavi tudi v Mojstri in Margareti. Naslednji, še eno pomembno, tekst. Tudi pripoved je diavoljada. A vidite zakaj? Ja, zaradi tega, ker že s tem pravzaprav on razmišlja o vprašanju hudiča, ergo o vprašanju zla. Prej sem rekel, on kot zdravnik, ki bo delal dobro. Kje je zdaj za vraga zlo in kje je ta hudič? O tem seveda govori Mojster in Margareta. Pa pojdimo k Mojstru in Margareti. Zelo na kratko sem to, a vidite, v pol urce sem to dal mimo, ne? Tako, ampak če bo kakšno vprašanje, seveda mogoče potem, ne, v razmišljanju. Mojster in Margareta je zelo kompleksen roman, seveda, tako imenovani enciklopedičen roman. Se ga tudi imenuje, tudi jaz sem ga poimenoval kot enciklopedičen, kajti v njem je združeno ogromno pomeni, če zelo preprosto rečemo, ne? Od zgodovine, filozofije, religije, literature in še, in še, in še. On je ta roman pisal v bistvu 10 let, torej do svoje smrti. In ga je, on je imel tudi velike težave v bistvu z depresijo, na koncu je imel, je skoraj da ni videl, ne, in je moral v bistvu narekovati zadnja poglavja svoji tretji ženi, ki je zapisala potem v bistvu zadnja poglavja, ne, in je hkrati leta 40, ne, ko je v bistvu umrl, je ženi tudi rekel, ne, prosim, spravi roman v predal. Ker to pomeni, leta 29 približno je začel, 40 je umrl in je s tem tudi seveda končal. Mogoče bi drugače še bilo do nekaj drugega. Mislim, imamo več varianta, veste, tega Mojstra in Margarete. Mimogrede imate variante Veliki kancler. Tudi to je eno izmed Bulgakovih del, ki govori o začetkih Mojstra in Margarete. Ne? Ampak tisto, kar mi danes poznamo, ni ta veliki kancler, ampak je Mojster in Margareta. Torej, kaj za vraga je zdaj v teh 10 letih pisal? Ja, zagotovo, vprašano, če temu tako rečem, zagotovo dobrega in zla, o vprašanju umetnika, če zdaj se nazaj vračam, ne, na tisto, kar sem prej rekel, ne, znanstvenika, ta znanstvenik je tukaj mimogrede bolj ali manj dr. Stravinski, psihiater. Kaj sem še prej v bistvu omenjal? Umetnika, znanstvenika, dobro in zlo, in seveda razumljivo ljubezen. Odnos seveda na eni strani, ljubezen proti dobremu in zlu in seveda tudi vprašanje kako seveda naj umetnik, ki je zdaj na nek način zaljubljen, preživi v novem svetu. Ampak moramo iti zdaj recimo zelo po redu, če temu tako rečemo. Torej, praktično od začetka. Kdo je na začetku umetnik? To je tisto vprašanje. Če mi odpremo prvo poglavje, bomo slišali, brali, da je to pogovor dveh urednika slovstvenega združenja. Masolit, ta masolit je dejansko obstajal. Ta masolit pomeni seveda danes masovaja literatura. O tem smo tudi govorili, to je tisto, kar je množična literatura. Ampak takrat ni imelo negativnega predznaka, veste, to ni pomenilo v bistvu kič ali pa plažo. To je imelo literaturo praktično za množice, a ne?
In ta literatura za množice je v osnovi bila vnaprej zapisana socrealistična dogma, vzorec. Jasno. Vse so štancali po tem principu socrealistične dogme. Ampak tukaj imate vi zelo izobraženega urednika slovstvenega združenja in to je Mihael Berlioz. Takoj lahko mi postavite vprašanje. Pa zakaj za vraga Berlioz? To je zelo zanimivo vprašanje. Kaj pa če najem zdaj ne bi odgovoril? Pa zelo zanimivo vprašanje je tudi, da imate vi, nihče verjetno o tem ni razmišljal, da imate profesorja Stravinskega. Stravinski? Ja, verjetno vemo, da so to neki skladatelji, kaj ne? Pa mimo grede imate notri še enega, rimski Korsakov. Za vraga zakaj? Odgovora vam ne bom dal. Ravno zato, da ga lahko bi sami iskali, ali pa ga bomo mogoče v pogovoru našli. Potem. Ta Berlioz, vidite, sem rekel, zelo pomemben je označevalec pri Bulgakovu, Gogoljevska linija. Torej Berlioz ni da ključen. Jasno. Se pogovarja s kom? Z mladim, nadebodnim piscem. Bezdomnim Ivanom. To ni naključje, veste, da je tudi Ivan, ker Ivan vemo, Ivan je Ivan Duračok. To je tisto, kar bi mi slabšalno v slovenščini rekli, ne, Janezek. Slabšalno, da govorim, ne. A veste, to je to. Tam je pa to Ivan. Ne? To je tak, Ivanček, ne. No. Ampak zanimivo je brez doma. Piše se bezdomni, brezdomanje. Ampak kaj je napisal? Poemo o Jezusu Kristusu. Vidite, pa imate nenadoma vprašanje že Jezusa Kristusa. In kaj zdaj govori Berlioz? Ne, pravi Ivan, ti si narobe prišel do tega, da dejansko, vidite, imate zagovarjanje. Je Bog, ni Boga. In jasno, Berlioz kot pomemben urednik zagovarja mitološko linijo. To je mit. Ni bilo Jezusa Kristusa. In seveda, kot izobražen človek, navaja ne vem koliko dokazov, da ga nihče ni omenil. Veste, kamo se sega? Do Tacita, do Flavija in tako naprej. Ampak to vse je Bulgakov, vidite, vprašanje zgodovine. To vse je Bulgakov natančno poznal. Zato sem prej rekel, da ima zelo dobro izobrazbo. V Berliozovih besedah se to kaže. Vse v redu in prav, če se ne bi v strašni vročini, ki pa je kdaj zelo čudno za Rusijo, za Moskvo, aprila, se to dogaja. Da je vse skupaj žehteče vroče, kot pravi tam. Prav žehti je ta izraz v slovenščino prevedena, ne? In kaj je odgovor? O, vrag, o, hudiča, koliko je vroče. Ne enkrat, dvakrat, trikrat se ponovi. Ejte, do česa pride? Do neznanca. Ki se stke? Ne, Gogoljev princip je. Ga stkejo. Ker vrag pride. Ni jasno, kdo je. Ker tistemu, ki na začetku seveda tega še ne pozna, niti ne ve, zakaj gre. Ker on se predstavi kot Nemec. Kot profesor. A vidite? Profesor. Ampak zdaj seveda, on je, mimo gre, zelo grotesken, karnevalizacijski je, kot bi temu rekli. Ne? On malo šepa. Zdaj, kako hudič šepa, ne? In zelo čuden naglas ima, ne, in zelo slabo govori, ne, tako nekako bi rekli, ne. In se predstavi, jaz sem profesor črne magije. Ime, vemo,
ker je pomembno, spet označevalec, volant. Kje najdemo to ime? Najdemo ime v... Goethe. Kako? Goethe. Ja, ampak, a veš, je hkrati, je še nekaj, ne? Da imaš zadej v bistvu v germanski mitologiji se pojavlja kot tudi falant. Ne samo pri Goetheju, ampak seveda tudi v celi germanski, bolje nemški mitologiji. Zato je tudi profesor z nemškim naglasom. Absolutno Goethe. In zdaj, če je to upravičeno bilo dodano, je čisto jasno. Veste, kaj je na začetku napisano? Posvetilo. Sem samo del tistega, ki vedno iz zla dobro rodi. Goethe. Faust. A vidite? Torej, odločilna je tudi ta, mimogrede, me zdaj ne spomnim, ne, hvala ti za to, da je jasna, ko sem prej rekel, prevezala z literaturo. Ampak, vidite, ne samo rusko, tudi zahodno in jasno. Goethe pa sploh s Faustom. Mimogrede, že vemo tudi zdaj zakaj. Ja, zato, ker imate tam tudi Marjetko. Gretchen je seveda Margareta, mimogrede rečeno. Pravite. Imate to tesno prevezavo z Goethe. No, ampak smo še li pri praktično tem prvem poglavju. Kaj on pravi? O, kako je bilo zanimivo, a tako vi menite? Ja, tako. In kaj se dogodi? Vidite, to je pa tisto, kar je pa zdaj zelo zanimiv, recimo, preobrat v narativni strategiji. On na povsem drugačen način, zdaj ta volant, pove, kaj se je dogajalo na Golgoti. Ali bolje rečeno, v času križanja Jezusa Kristusa. In pravi, ne, vi ne veste, jaz pa sem bil tam. Ne? Ja, vse v redu in prav, ne, da je bil tam, ne, kot še ne vemo kdo. In oba seveda poslušata zdaj. Kaj? A vidite, zdaj bi pa temu lahko rekli, zdaj moramo vedeti, tisti, ki poznate roman. Vemo, lahko je to fakt, ki je fakti zapisal, potencialno gledano, zgodovinskih zapisal. Torej, historičnih zapisal o življenju Jezusa Kristusa. Samo on ne uporablja ime, pa veste Ješo Hanasi, čigavo, odkot je to ime? To je Jezus Kristus, samo v drugem jeziku. V aramejščini, ne? Ja, je Ješo Hanasri, ne? Hanosri, ne? Kot v bistvu je tam napisano. A vidite, to je to Biblija, ni to Biblija. Oni druge ime da v to poglavje. Torej, ampak imamo v bistvu pogovor, kot bi ga lahko brali v Bibliji. Kje? Ja, predvsem, kar je zelo zanimivo, v Janezovem evangeliju. Imate celo določene pasuse konkretno prepisane iz Janezovega evangelija in vložene v to, kar pripoveduje profesor Voland. Ampak zakaj zdaj pri tem poglavju nenadoma gre? O čem pravzaprav govori? O tem, da sta se seveda srečala. Kdo? Ponci Pilat in kdo? Vidite, to je tisto, kar je zelo važno za moje pojme. Prav direktno ga naslovi popotni filozof. Ne, a veste, veliki Bog, ki lahko v trenutku naredi čudež. Ne. On je popotni filozof, ki pravzaprav mu ni jasno, kaj hoče od njega. Pa ti veš, kaj si govoril? Ga tukaj vprašajo, če malce tudi
v bistvu ta 4 poglave recimo razložim. Ja, govoril sem o tem, da so vsi ljudje dobri. To je rekel ta popotni filozof. Vidite, od tod je izvor. In se tedaj Ponci Pilat, ki je bil seveda učen mož, absolutno, zamisli, ne, pri Bulgakovo. Reče, res zanimivo. A torej je tudi ta, mimogrede, tam je nek centurion z imenom Podganar, Krisaboj, je tudi on, ki seveda je strah in trepet ljudi. Ja, tudi on je tudi on dober. In je Šahanazri odgovori, tudi on je dober, ljudje so ga naredili za slabega. Če pa to rečem, imamo pa eno zelo pomembno filozofijo, seveda, ki izvira od tukaj. To je seveda avguštinizem. Svetega Avguština, kar seveda pomeni, da je zelo seveda nastalo iz človekovega samoljublja, de civitatis Dei je njegov pomembno delo. In seveda tukaj reče, ja, zelo zanimivo, da ti tako misliš, ne? Ponci Pilat. Pravi, ja, in kaj je še, se to je pa čisto nesmiselno, pač ti tako misliš, v redu. In on reče, ja, ampak jaz vidim, da tebe boli glava. In Ponci Pilat je dejansko menda bolehal zaradi teh, se temu reče ne milte, ampak teh rožnega, ne, vrtničnega olja, zaradi teh dišav, ne, je imel to tako imenovano hemikranijo. To je zapisano, a veste, v zgodovinskih podatkih, ne. Zdaj ne vem, ki je pri Tacitu ali ne vem, kakorkoli. To je poznal, seveda, Bulgakov in je vnesel sem. In je dal to kot, torej v usta Šahanazri in seveda je bil on popolnoma presenečen. Pa kdo si ti, da ti to tako veš? Si mar zdravnik? Zdravnik, veste, kaj sem prej rekel? Bulgakov začne seveda kot zdravnik. In nenadoma seveda ima Ponci Pilat v mislih, da se boste lahko še ogromno pogovorila o marsičem. Če ne bi tedaj seveda tudi prišlo njemu na uho, da je tudi oglašal seveda, da bo resnica in pravica šele prišla. To pomeni jim. Ponci Pilat se je takrat mu zdelo, vidite, to je pa tisto, kar je detalj, kot da bi mu nekaj tudi eksplodiralo nad glavo. Zakričal je, ne, kaj? Vidite, logično. Ni, ne more biti večje oblasti, kot je oblast Heroda, torej Cezarja. Ni. Jasno? Ampak veste, kako je zakričal? Zato, da so vsi okrog slišali. On se je uklonil oblasti. Ponci Pilat. Ampak zdaj vidimo po Bulgakovljevem mnenju, on si je seveda, ali pa tudi po Bibliji, umil roke. Ne bom se jaz odločil o tem popotnem filozofu, veliki Kajfa se bo. Torej Sinedrion. Ne? In jasno, ne, je zelo hudo Ponciju Pilatu, ko seveda in imata dialog Ponce Pilat in Kajfa. Ko odloči seveda veliki Sinedrion, da obsodijo in križajo Šahanazrija. In ne Barabe. Zdaj mimo grede. Zdaj, če bi mi brali, ne, recimo Biblijo. Ok, Baraba se v Bibliji pojavlja. Ampak tam sta imenovani še dve imeni. Zelo natančno v romanu. In to je Dizma in Gesta. Teh v Bibliji ni. A vidite, odkot so? Iz Nikodemovega evangelija. Ki ni, to je apokriv, ki ni uraden evangelij.
Vidite, kako si je Bulgakov pomagal? Je rekel, pa zakaj za vraga bi bil ta evangelija res tisto pravo, kar je zgodovina? Se imamo polno še drugih evangelijev, drugih apokrifov, ki nam prav tako osvetljujo nekaj, kar se je zgodilo pred, recimo, temu 2000 leti. In zdaj moramo še nekaj reči, takoj prevezava, kdaj se je to zgodilo. Meseca Nisan. Imenuje mesec Nisan. Nisan je april. Prevezava. In se torej dogaja to, kar se dogaja v Moskvi, ko pride profesor Voland, svojih v bistvu približno, v istem času, kot se dogaja križanje v Jeruzalemu Jezusa Kristusa oziroma Ješuja Nazareta. Vse v redu in prav, zdaj sem malce to predstavil, kaj je zdaj v bistvu v tem romanu, jaz si temu rečem Jeršalajimska pripoved, ki je seveda zelo realistična. Tako kot bi jo nemara pisali zgodovinarji. Vse je literarizirano, ja. Ampak, veste, tu ni nobenih groteske, tu je popolnoma stil spremenjen. In ko se konča to poglavje, se pa kaj dogodi? Prejšnja vročina izgine in nenadoma je pred njima, pred kom? Ja, pred Berliozom in bezdomnim noč. Te zamenjavo predznakov. Tudi to je pomembno, ker to je simbolni predznak, sonce, luna. Imate sonce, ki je seveda tisto, kar je dnevno, kar ne bi bilo svetlo, kar natančno vemo, kaj takrat se dogaja, in nekaj, kar je skrivnostnega, kar je luninega. In seveda sta oba blazno začudena. In seveda Berlioz, vi ste nek čuden človek, bezdomnemu, to je nekdo čuden, ga bomo morali seveda ovaditi, etc. To, kar se je seveda dogajalo v Sovjetski zvezi, kaj pa je, to ono tretje. Vi ste še kaj, pustim to ob strani, ko mu reče, vi pa nič ne skrbite, saj boste tako in tako kmalu izgubili glavo. Glavo? Vidite, kot da ta profesor črne magije ve prihodnost, ker jo res gubi. Ker je, kot se pogosto govori, veste, Anuška zlila olje na tramvajskih šinah. In je seveda tam spodrsnilo Berliozu in je tramvaj odrezal glavo. To je večkrat je prav ta Anuška je zlila olje, je večkrat izpostavljeno kot tak citat. To pomeni, da se bo nekaj zgodilo, recimo. In res se to zgodi. Veste, kako odreagira seveda ta bezdomni? Ja, bezdomno, Jasno. Začne tavati okrog. In ne ve, kaj bi, kaj se je zgodilo, popolnoma je konfuzen. Tukaj imate take zanimive asociacije, da je v sami kamižolci, v praktično spalni srajci, tava okrog s prižgano svečo. To nas na marsikaj lahko asocira. Hodijo okrog in se sprašuje, kaj je, kako je, kaj se je zgodilo in nima pojma, kaj se je zgodilo. Kaos je prišel v njegovo glavo, če bi temu tako rekli, nekaj čudnega, nenaravnega se je dogodilo. In se seveda znajde kje? Pri Masolitu. Kjer že pripravljajo sestanek, kjer naj bi Berlioz govoril. In on v povsem, zdaj pa spet, nepovezanih besedah. Se spomnite prej tistega pripovedovalca v času zdravnika Bulgakovovega, ki je avtobiografski na fronti.
je nepovezan pripovedovalec. Tudi tukaj, ker ne more razumeti, zakaj gre. Nekaj se je dogodilo, kar tako, iz ljubega miru. Tako kot se je nekde tudi na fronti dogodilo, ko je bila vojna. Ne? In seveda, posledično, kaj seveda z njim, tem Ivanom bezdomnim naredijo? Ja, psihiatrično kliniko, ne, ga bodo spravili. Da ga bo doktor Stravinski nekoliko, seveda, ozdravil. Vse v redu in prav, če ne bi se zdaj, seveda, vse te veje, o kateri sem govoril, razmejile na različne strani. Ena stran je seveda ta tako imenovana Volandova stran. Kajti Voland želi, ker so ga očitno poklicali v Moskvo. Se spomnite, sem prej rekel, o ti vrag, kako je vroče. To je ta tako imenovana realizirana metafora. Večkrat o nečem govoriš, a pa se tisto zgodi. To je tipično za revizorja. V revizorju je to. Bobčinski, nekaj govorita, pa revizor pride. Mislim, naredijo ga za revizorja. To je točno isti postopek uporabe Bulgakov. Zato pravi, je to Gogoljevska linija. Ne samo zato, ampak tudi zato. In želi imeti, seveda, v gledališču predstavo svojo. Ni naključje. Katero je tisto gledališče? Z imenom Varieté. No, tukaj pa imate, recimo, v Ljudkovnem gledališču nekaj tega varjetejskega, recimo, notra, ne? Varieté pa vemo, Varieté je bil ob koncu 19. stoletja v Rusiji izredno popularen. Varieté je, recimo, tudi Čehov pisal, ogromno teh, ne? Snobač, pa Medved, pa podobno, to so se varietejski. Namensko uporabi obresov Bulgakov nekaj, kar ljudje seveda drvijo gledati. In poslušati, je to zabavno, pravzaprav. To je ena linija. Druga linija tega istega Volanda je, da se seveda nekje mora svojim spremstvom naseliti. A vidite, stanovanjska problematika. Prej sem govoril njej, Zojkino stanovanje. Ja, kje se bo nastanil? Ja, nastanil se bo tam, kjer je živel Berlioz, ki ga zdaj ni več. In seveda, Berlioz tudi ni bil tako pomemben, da ne bi imel sostanovalca Lihodejeva. In on seveda, Voland svojim spremstvom pride tja in reče, tukaj bom jaz zdaj stanoval. Tako se je navadno tam tudi zgodilo, če si imel seveda vpliv. Lihodev je popolnoma presenečen. Kaj in kako? In pravi, ni problema, vi boste 3-4 se znašli v Kislovodsku. In se znašel na Jalti. Meni nič, tebi nič. Kje je živel mimo grede? Kam je šel? No, to je pa tisto, kar je seveda zelo zanimivo, kar sem zadnjič tudi povedal, ne? Mislim, nazadnje, ko smo se videli, mislim, da sem o tem govoril. Ja, v stanovanju številka 50, ne? Na Vrtni ulici 302B, torej tam, kjer je živel Bulgakov. Tam, kjer je danes muzej Bulgakov. To sem pa povedal, kako so bile v bistvu svoj čas, ker se je zbirala alternativa tam v 80-ih letih, kako so bila seveda stene iz prizorov iz Mojstra in Margarete seveda naslikana. In polno citatov je bilo tam gor, pa so jih vse prebelili, ker so bili idioti, mimo grede. Ampak, ker to je ravno bila tradicija, veste, tam so se zbirala vsa pametna inteligenca tedanjega časa v 80-ih letih, torej še malo pred časom glasnosti sem bil jaz tam gor in sem to videl in resnično to je bil neverjeten občutek. Ker to direktno vidiš v tisti mrli svetlobi in polno teh žarečih v bistvu obrazov, citatov, prišla bo resnica, vse sote iz Bulgakova, veste, to naredi resnično velik vtis. In potem, kot sem rekel zgoraj na vrhu, blindirana vrata, zapečatena. In na teh blindiranih vratih tudi polno citatov, ugraviranih noter. Tudi to so vse odstranili. Šal.
vidite prevezavo, ne? Volant, kot da bi bil volant lahko tudi Bulgakov, lahko ali pa tudi ne. Kot da je volant lahko seveda zdaj, sploh še nismo prišli do mojstra, lahko mojster ali pa tudi ne. Kot pa da je lahko tudi Pilat ali pa tudi ne. Pa bomo takoj videli, a vidite, skozi se poigrava, kaj bi lahko nekdo bil. Ampak tisto, kar je zdaj pomembno v nadaljevanju, je, ko govorimo o tej Volandovi sviti, dajmo, oziroma spremstvo, dajmo reči nekaj. Kdo v bistvu sestavlja to svito? Ja, nekaj, kar je najbolj seveda na celi črti zanimivo in za vas tudi prepoznane, je seveda Behemot. Behemot je seveda tudi izraz za vraga, prav tako iz Fausta. To je maček, ki seveda lahko se sprehaja po dveh nogah. Torej zelo nekaj grotesken, pa zelo pameten, pa pohkrati seveda se na vse sote načine norca dela. Z vsega okrog. Potem so tukaj še Azazelo, to je tudi zelo znan, seveda kot Abaddon. Potem je seveda Hela, Faust. Potem je Karavjov oziroma Fagot, o njem zdaj posebej ne bi govoril. To je pa mislim vse to spremstvo in vse to spremstvo mora opravljati neko določeno nalogo, zato da bi se odkupilo. To se točno ve. Ampak pustimo to zdaj ob strani. Dajmo iti na drugo stran v bistvu. To je stran, nenadoma v 11. poglavju se pojavi prav z imenom Nastopi junak. Ali po 12. Zdaj na pamet resno. Na sredi. Kdo je ta junak? Junaka spozna Ivan Brezdomni. Kje? V psihiatrični kliniki. In ko ga spozna, mu začne ta junak praviti, najprej mu začne, praviti Ivan Brezdomni, kaj se mu je dogodilo. In vse tisto, kar se zdi meni izredno pomembno, je to, da ta sostanovalec, sosednji sodeč, kako sem vse uganil. Kako sem vse uganil. Zakaj? Ker on je to pisal. To, o čemer je Voland pripovedoval. A vidite to zanimivo projekcijo, ne? Dvojno. Voland je en pripovedovalec. Ta, za katerega se izkaže, da je mojster in nima drugega priimka. Vidite, mojster. Je pa pravzaprav napisal roman o Ponciju Pilatu. Vidite prevezavo. Ampak ravno to je, kako sem vse uganil. Veste, to je tista prepoznavna, ne? Ali lahko uganemo zgodovinski fakt? Iz česa izhaja zgodovina? Je to fikcijsko? Ali je to recimo fakt kot tak, ki ga moramo natančno preveriti? Zelo dobro enciklopedično, to, kar sem rekel, zastaviti, vse preveriti, to ono tretje. O tem tudi ne bom zdaj natančno seveda spregovoril. Kot odgovor na misel Bezdomnega, ne, kako je srečal tega Volanda in kako mu je povedal to poglavje, on seveda, ko pravi, da je naredil to poglavje, se nenadoma zdaj zgodi neke vrste retrospektivna biografska pripoved. Koga? Mojstra. Mojster je naključno srečal Margareto. Naključno. To je zelo pomembno, recimo pri Dostojevskem, tudi to naključje. Nenadoma, na cesti. In nenadoma se je med njima
je med njiju planila ljubezen. Torej, ljubezen praktično na prvi pogled. Vse, če bo zaživel LGL, veste, je zelo pomembne te rumene rože, ne, ki se jih nosi, ne vem, a so te lilije, kaj so bile tam v romanu, tega zdaj na pamet res ne vem. So pa rumene, to pa vem. Puzvo, lahko verja tudi simbolika. Ne? Ker pri Bulgakovu je vse natančno vnaprej premišljeno. Veste, nič da je 10 let to delo in več. Margareta je poročena, to moramo vedeti. Ampak njega ljubi mojstra in zahaja k njemu v prikletno stanovanje, kjer se ukvarja z romanom. Ne vem, kaj vse študira ta mojster. Vidite, študira zgodovino, religijo, kolikor je bilo takrat sploh možno dobiti. In ga podpira Margareta pri tem, kar dela. To je Margareta Nikolajevna, nje se pa ve, kako je saj ime otčestva, ne, če že ne priimek. In na koncu, ko je roman končan, veste, je noter se ve kaj. Zelena luč. Vidi se zelena luč. Prej sem govoril, se spomnite? Te light motivi. In peč je topla. Pečnice. Kaj ti to daje občutek doma. Namensko sem rekel dom, ker je v Beli gardi dom zelo pomemben. Ivan je pa bezdomni. A vidite? To je vrednota. In ona dva sta zaživela ljubezensko življenje kot na nek način ideal, recimo da par. Razumela sta drug drugega, vzpodbujala je vsaj ona njega, zato da bi dokončal ta roman. In ga nesel seveda, a vidite, na neko združenje. Pa ne bo zdaj rekel, ker ni jasno, tam je maso videlo ali kaj drugega, ne? Ampak kaj se seveda zgodi? Da je to seveda z vso logiko skregano. Ker to pač ni zgodovina. Ker ne morejo pisati, seveda v času Sovjetske zveze, o nekemu Pilatu in o nekemu Jezusu, ker tega ni. Ne? Kako odreagira občutljiv mojster? Ja, malo se mu začne, vidite, blest. Bom rekel tako kot pri Ivanu bezdomnemu, malo začne tavati naokrog. In tisto, kar je najpomembneje, v teh svojih blodnjah zažge roman. Tako kot če hočete, da je tudi Gogol zažgal, ne? Mrtve duše, drugi del. Vsaj en del, no. En del je pač ohranjen nekje. In seveda se v posledici znajde kje? V psihiatrični kliniki. In ne ve nič, ki je Margareta. In Margareta zgubi stik z njim. Vidite, to je ta vložena, retrospektivna pripoved, ki je izrazito romantična, ljubezenska, med mojstrom in Margareto. Še nekaj moram, zakaj mojster? To so veliko o tem tudi razpravljali, govorili, pa morda tudi nenaključno. On ima kapo z izvezenim M znakom. Vemo, da je pa to seveda znak velikega mojstra framasonskih lož. Zdaj, ali je tu prevezava, ali ni prevezava, določeni seveda tudi že govorijo, Jablokov recimo govori o tem, da absolutno je, ker je bil tudi Bulgakov sam framason. Menda. A veste? Menda. A vidite, kaj se to pomeni? A bomo verjeli ničemu, ali ne bomo verjeli? Je zgodovina ali fikcija? Pa smo spet pri istem. No, če zdaj govorim naprej, kaj naredi, se vrnemo v bistvu stran od te retrospektivne zgodbe, kaj naredi v bistvu zdaj Voland? Voland naredi predstavo, črni magiji, iluzijo. Ampak iluzijo, v kateri nenadoma vsi prebivalci, tako kot bi tudi mi, če bi jaz tu ne vem kako dobro igral in bi bil dober čarovnik, bi mi verjeli.
ker ljudje so verjeli, ker so nenadoma začutili v roki, ne, v žepih, polno nekih dolarjev, bankovcev. Pa nenadoma so bili oblečeni v trenutku, če so si želeli po najboljši pariški modi. Takole. Ne? Tisto, kar je zdaj pomembno, ne, ko takole gleda volant, ne, in se seveda svojim spremstvom pogovarja, kaj je pravzaprav se zgodilo s temi Moskovčani. Je seveda mu Karavel prišepne se, da zelo ga spoštujejo mimo grede. Mu prišepne, ja, v bistvu se ni nič zgodilo. Tehnologija je napredovala, ja, avtobuse imajo, pa elektriko, pa tako naprej, pa malo to prebežimo z današnjim časom. To je tisto, kar je aktualno. Nič se nismo spremenili. Vse drugo okrog se je spremenila tehnologija, mi sami smo pa čisto enaki. Mislim, v relacijah, da se razumemo. In tu je Bulgakov zelo dober v tej sporočilnosti. Ne? Človek se ne more spremeniti, tak je, kot je bil pred 2000 leti. In tak je tudi danes. Vidite, in imate isti problem. Problem malega človeka in problem oblasti. Tisti, ki nehajo odločen reči, ja, pa ne boš dobil denarčko, če ne bo. Še tako razmišljal, pa tako dela. Sploh pa v času Sovjetske zveze, a ne? Nikakor. Še nekaj je zanimivo, da se po tej varietejski predstavi, ne, vse, ki jo seveda zdaj, vidite, zelo važno, gledališče, sprejemajo za resničnost. Ampak gledališče je iluzija. In se po določenem času seveda sprevrne nazaj. Nimajo več tistih oblek in nimajo več tistih dolarjev. Ne? To je zelo jasno spostavljeno. Ampak tukaj on v bistvu nekje se poigrava. Ne? Kaj je gledališče? Kje je resnica? Je mogoče v gledališču resnica? Ja, je. Ampak ni. Za določen čas je, pa ni. Ampak vedno pa nekaj nam daje to. Absolutno. Se je tudi njim dajalo za razmislek. Ampak ne smemo mešati življenjem kot takim. To je isto kot z literaturo. Literatura ni zgodovina, ne? Literatura je pač fikcija. Ampak pomaga pa nam. Ne bomo pa mi zdaj iz literature reči, ja, tako je bilo, ker je on napisal v romanu, da je tako. A veste, to je modeliranje neke realnosti, ne? Na način, pač, kakršenkoli, na Bulgakovljev način, na naš, ali pa na ne vem, če hočete Dostojevskega ali kogarkoli tretjega. Ok, zdaj moramo pa nadaljevati in tisto, kar je seveda zdaj pomembno, ne? Prihaja, in to je povedno seveda spet za Jeršalajimom, polna luna. Luno sem prej že omenil. In v času polne lune Satan, zdaj mu lahko že tako rečem, volant, priredi polnočni ples. To je, dejansko obstaja tudi to. Zdaj ne vem, a je, Anten, ti je v Faustu tudi to omenjeno? Je, ne? Valpurgijeva noč. Točno, vidiš, točno to Valpurgijeva noč, ne? Je, vidite, to je to. Ampak kaj zdaj tukaj povabi? Koga? Mora imeti Marjetko. In zdaj išče po celi Moskvi, kdo bi lahko to bila. Je čisto jasno, kdo, ne? To je ta Margarita Nikolajevna. In seveda odpošlje svoje poslance k njej. In reče, da jo monsieur ga imenujejo, njega Volanda, ne? Vabi, da bi postala kraljica tega plesa. Mimogrede, to je še vezano, pa veste, z Margareto pa Šentjernejsko nočjo, lahko pa tako naprej. To so zdaj druge zadeve. Ampak v osnovi je to Valpurgijeva noč, absolutno. Valpurgijina noč. Ampak kaj je zdaj tam na tej? Veste, kje je ta Valpurgijeva noč? V njegovem stanovanju.
Kar pomeni, tukaj je tudi zelo zanimivo, ne? Vse je stvar te, kot bi jaz jim rekel, noosfere, ne? Razuma, dojemanja. V redu, ona leti po Moskvi, ok, se vemo, da lahko tudi z določenimi substancami letimo, kjerkoli hočemo. Ampak nenadoma ima to stanovanje, seveda se lahko oži in širi. In v tem stanovanju se priredita polnočni ples. In seveda zelo lepo sprejme Margareto, jo tudi posadi na preso in reče, ne boste imeli lahkega dela, kdo bo prišel k vam in vas prosil milosti in vi jim naklonite milost. Zločinci iz najrazličnejših period zgodovine, konkretnih, a veste, faktičnih zločincev iz zgodovine. Mimogrede tudi ta, če ste noter bili pozorni, tista ena se ime Frida, ki je nosila robac, ki je otroka zadavila. Tudi to je zapisano v zgodovini, da je obstajala taka oseba. In ona, tudi Margareta, nje recimo ne more pozabiti, moramo tudi vedeti zakaj. Ker jo je tako, no, ne bom šel naprej, bom tukaj sestavil. Margareta je izpolnila, kar je od nje Voland hotel, je povsem seveda izčrpana in ko se umaknejo, in to je recimo zelo zanimivo, a veste, recimo, niste bili pri branju pozorni, morda ali pa tudi, kako je recimo ta Voland oblečen, ne? Mislite, da je to tisti veliki vrak, ne? Ne, on je v sami spalni srajci, ne? In je pravzaprav strašno utrujen od vsega tega plesa. Ampak ji reče, zdaj boste dobili pa eno nagrado, ki se jo boste lahko izbrali, zato ker ste bili moja kraljica na tem polnočnem plesu. Vidite, ona najprej reče, da tej Fridi ne bi podali večerobca. Dobrota. In seveda, po domače rečeno, Voland znori. Dajte reči nekaj zase, ne za drugega. Kaj bi bilo vam tisto? Za vas. In odgovor je potem seveda, da bi bil vrnjen ljubljeni mojster. Ja, seveda ni problema, a ne, neki tako imenovani zli sili. Ampak bodimo pozorni na Faustov GT-jev moto na začetku. Ne? Sem samo del tistega, ki vedno iz zla dobro rodi. To je zelo nenaključno, ne? Tukaj je uporabo Bulgakov. In seveda zelo hitro je mojster v tem stanovanju. Mu je popolnoma nejasno, kje je, kdo je, kaj je. In ko vidi Margareto, ona se da plane k njemu, prišel si nazaj, ne tu na tretje. In potem seveda Voland nenadoma, vidite, obrne perspektivo in vpraša, zakaj pa ste, ko da ne bi vedel, v psihiatrični kliniki. In on reče, napisal sem roman. A vidite? Ja, to je pa res zanimivo. Ja, o čem ste pa pisal? A vidite? Ta prevezava. Nekaj je fakt, nekaj pa fikcija. In nenadoma se je fikcija poklopi s fakcijo. Kar je pa dejansko v veliki meri tudi res. Sedaj je ravno to vprašanje zgodovine, ne? Ali je vse res zgodovina tisto, kar beremo? Učbeniki, ne? Smo rekli. So zgodovina, niso zgodovina. Ali je to, mislim, fikcionalizirana neka zgodovina? To smo mi že govorili, ne? Koliko smo imeli dela o partijah, smo morali govoriti o, ne vem, tistem kongresu na Čebinah in tako dalje, ne? Kje se danes to v bistvu učenci učijo? Nihče tega nima. Vidite, problem zgodovine. Enkrat se umakne, drugič pride
v ospredje. Enkrat se Biblija omakne, drugič pride v ospredje. Ampak, vidite, tukaj ni Biblija kot Biblija. Tukaj je najrazličnejši teksti, ki tvorijo v bistvu ta roman, ki je pa hkrati lahko tudi fakt. To je recimo tisto, kar je pomembno. No in reče, ja, ne moram vam govoriti o tem, mojster, Volandu, zato, ker sem ga zažgal. Zdaj, tisto, kar je najpomembnejše, tukaj tudi več ali manj govorijo pogosto kot citat in je bil tudi na stenah zapisana, preimenovanih stenah na hodnikih tega stanovanja, številka 50 na Vrtni ulici 302B, je rokopisi ne gorijo. Torej, vidite, rokopisi, tisto, kar si nekoč tako ali drugače naredil, tudi če si zažgal, bo obstajalo očitno kot, fakt. Pa čeprav si ga zažgal, ker si ob tem že razvijal, tako kot mi zdaj razvijamo dogovor. Tega ni nikjer, tega ne bo nikjer. Mogoče zato, ker mi tele v bistvu snemajo, mogoče bo za nekaj čas. Drugače ne bi bilo naših pogovorov, a veste? Ampak vse od tega se nekaj ostaja. Tako kot tudi v tem primeru. Ampak kaj naredi se da Voland? Rokopisi ne gorijo in potegne iz zraka njegov roman. A vidite? Roman o Ponciju Pilatu. Zdaj moramo pa takoj mislim v osnovi zdaj reči. In se vrniti nazaj na ta roman. Zakaj o Ponciju Pilatu? Zakaj ne o Ješuji Hanasriju? O Jezusu Kristusu? Osrednji lik je torej Poncij Pilat. Tam. Kje so prevezali? Zagotovo z mojstrom. V čem? Mojster je bil strahopeten. Pilat je bil strahopeten. To pomeni, on se je uklonil oblasti, Pilat, ker v nasprotnem primeru verjetno bi mu šla glava preč. Najmanj bi bil odpoklican, ampak verjetno bi bilo še kaj hujšega. Mojster je zažgal roman, je bil strahopeten, to pomeni, postal je celo zmeden. Kaj nam pravzaprav tukaj sporočajo te prevezave? Ja, da po vsej verjetnosti, kakorkoli gledano, v tisto, kar delaš, karkoli pač si že je, moraš verjeti. To je stvar tudi etike. Ampak tukaj verjameš v dobro. Da delaš v tem dobro. In tukaj ta pokončna drža, v bistvu tudi Bulgakova. Sej Bulgakov je sam strašno trpel in je imel v bistvu strašne depresije. In seveda je zelo nihal, tudi sam. In je torej lahko on sam, jasno, mojster, je on sam tudi Pilat, ker se je uklonil v oblasti, a veste. Vse skozi, a veste, on je tudi Stalinu pisaril, dajte me že ven spustiti iz te Sovjetske zveze, ker ne moram tukaj živeti, ne moram ustvarjati. So rekli, ne. In jasno je zapadel v depresijo. Logično. Ni mogel več nič delati, in se je spet pobral. In je spet, vidite, in je seveda to se razvilo v ta enciklopedičen roman Mojster in Margarita. Da je pravzaprav prikazal tudi svojo autobiografijo v tem. Gotovo je to autobiografsko delo. On je vse to, o čemer smo govorili. Ne moram zdaj reči, da je on tudi Ješo Hanasri, ampak, vidite, če je hotel v osnovi delati dobro, verjetno en del tega je. Ampak hkrati tudi ni verjel vase v to, kar dela. Da bo z besedo lahko rešil, kar je zelo tipično rusko. Da bo rešil svet. Da bo rešil človeka. Se vidite, lepota, ki bo rešila svet, Toma Dostojevski, a ne? Vprašanje, če danes rečemo, ne vemo, imamo samo vizualizacije, nimamo več
literature, vračamo se nekateri spet k literaturi nazaj. Ampak pustimo, to ni zdaj naše razmišljanje današnje. Torej, kaj se zdaj dogodi? Kaj se z njima zgodi? Z Mojstrom in z Margareto? To vprašata, kaj bo pa z nama? Ja, odgovorita, ne vem, če ravno Voland, lahko da je eden od njegove svite, odgovori, ja, to pa ni dobro nas spraševati, kajti mi smo tisti, ki smo na oni strani, recimo, da pogojno rečem, lunini strani, ne, pogojno, teme. Slabo sem rekel, to ni vezano z luno, ne. Teme, recimo zla. Ne, vprašaj svetlost. Vidite, in mimo grede, koga tukaj ti poslanci Volanda vprašajo, kar je pa zelo zanimivo. Tako imenovanega levega Mateja. Levi Matej sledi, a veste, mimo grede je to notri. Ni se tudi govoril, mimo gre o Judežu, tudi o Judežu je govora, tam o Judi Škarjotovane. Namreč, ta levi Matej stalno popisuje, seveda. Ne? A vidite, to je eden od evangelistov, razumljivo. Ne? To je seveda Matejeve evangelije. Ampak ja, noter nimate pa praktično nič Matejevega evangelija, imate pa Janezovega. A vidite? Ne? In on kot odposlanec Božji, zdaj ta levi Matej, ki naj bi, bom rekel, naj bi vedel, čeprav ni nič njegovega v tekstu, kaj je Jezus Kristus, ergo Ješoha nas, govoril, njega vprašajo. Kaj je zdaj določeno, kam bosta šla Mojster in Margareta? Kjer je odgovor, ne? Odgovor ni v svetlobo. Ker bi rekli, Mojster mora reči, pa vendar v svetlobo, če je Mojster, ne? To je tudi zelo zanimivo in na to je treba biti blazno pozoren. Odšla bosta v nek dom, ki je ob potoku, vi ste zelo romantični pejsaž je, kjer bosta živela tisto, kar je zelo važno, mirno, spokojno. In hkrati tudi zelo jasno pripovedovalec pove, in zdaj Ivan Bezdomni živi. Dva človeka v Moskvi bosta umrla. Eno umre Margareta Nikolajevna in drugo umre Mojster. Vidite, kako se vam prevesi, ne, iz neke, recimo da fikcije, v fakcije, ampak to je znotraj česa, znotraj tega, če sem prej rekel, noosfere, našega razumevanja sveta, dojemanja, bolje rečeno, sveta. Je odvisno, kako, to smo prej rekli, odvisno, kako ga dojemamo. Če ga bomo na en način, bomo v tisto smer šli, če ga bomo pa na drug način, pa v drugo smer. Tukaj nam ponuja Bulgakov ogromno možnosti. Samo za to gre. No in Ivan Bezdomni tudi pove, vem, ko pride v bistvu sestra bolniška in reče, vaš sostanovalec je umrl, Praskovja Fjodorovna, v sosedi so, ja, vem, seveda, jasno, Mojster je umrl. To pomeni, česa se zaveda? Vidite, to je tisto zanimivo vprašanje. Ne? In ga Bulgakov zelo dobro v bistvu razvija. Zaveda se te meje, ki je meja med fikcijo in fakcijo. Ampak ni jasno to razloženo. Zakaj? Zakaj o tem sploh govorim? Ker imamo zadnji del, zadnji pravzaprav epilog, ne, če temu tako rečem. Ivan Bezdomni ni več Ivan Bezdomni. Ste na to bili pozorni, ki ste brali? Ivan Bezdomni, mislim, se sprehaja
v vsaki polni luni ga boli glava. To je tam v bistvu zelo jasno. Prikazano, ampak on ima nenadoma priimek. In ta priimek je Panirjov. Zdaj, Panirjov, če smo mi rekli, da je tudi pri Bulgakovu vsako ime, seveda, že kot označevalec pomembno, mora biti tudi to. In jaz sem seveda gledati, kaj za vraga bi lahko to pomenilo. Ne? Ja, seveda, nirjac. Seveda po rusko, ne mislim po slovensko, nirjac pomeni potapljati se. Pa nirjac pomeni na preneseni ravni poglobiti se. Vidite? Poglobiti se kam? In tam na koncu je jasno povedano, kaj je postal ta nekoč pesnik poeme o Jezusu Kristusu. Postal je profesor zgodovine. Zelo jasno je napisano. Torej, imate absolutno pred sabo vprašanje, kaj za vraga dela zgodovino? Jo dela fikcija? Ali samo neki slučajni zapisi, ki so se slučajno ohranili? Pa jih mogoče sploh ne vemo, tako kot mi za določene grške sploh ne vemo, da so obstajali. Če danes koga vprašam, mislim, se komi vem, mislim, kaj so recimo Pržani ali kaj podobnega, veste? Nima pojma, da ne govorimo, mislim, dobro, zdaj je slučajno bilo Iliada, pa mislim, da tudi Iliado na nič ne vem. Jasno, vsi ti teksti odhajajo, ampak temelj je tu. V bistvu vse naše zgodovine je ravno preko te, na nek način jasno, fikcije, je na drugi strani pa zagotovo fakcija, veste. In zato sem prej tudi rekel, veste, kjer je osnovna dilema. Avguštinizem je na eni strani, na drugi strani je pa manihejstvo. To je tisto, kar nas pravzaprav še danes bremeni, kako obstaja zlo. Je zlo torej porojeno iz človekovega samoljubja, ali je zlo samostojna sila, to je manifesto. Ali obstaja torej, je bilo torej v osnovi dobro, če zdaj govorimo po Bulgakovu, vidite, to je tisto za moje pojme pomembno. Jaz se moram odkrito povedati, takrat v bistvu svojim profesorjem, sem se skregal. On je trdil, da seveda je pri Bulgakovu absolut. Ja, jaz sem v tem času tudi prišel do tega, da je absolut. In ima prav. To je ravno Jezus. Ne Jezus kot Kristus. Ješua HaNazri. Ki je popotni filozof, ki je zdravnik, ki verjame v dobroto in dela za blagor drugih ljudi. Veste, to ni čudežni Bog. Ne? Je pa tu seveda vezava in če se bomo recimo srečali, a ne še na Dostojevskem, normalno vezava s to religijo, ki je seveda religija Salavjova, ruskega filozofskega, seveda pomembnega ustvarjalca, to je seveda bagačalavječastvo. Bog, človek. Ne? Kako iz človeka priti do Boga? To je prav njihova pravoslavna ruska varianta, ki jo v veliki meri udejanja v literaturi, seveda spet Dostojevski. Ja, kaj pa če ne tudi Bulgakov, to zadevno? Da je ta v bistvu Ješua HaNazri, ta Bog človek. Zdaj on ne vedeti Bog. Človek, ki so ga naredili seveda posledično za Boga. Veste, kje se pa to kaže? In to je tisto, kar je za moje pojme pomembno. Kje je problem in ob koncu romana imate to nastavljeno? Problem ima Pilat. Pilat ni odrešen. Ob vsaki polni luni njega boli glava. In seveda tudi on, tako kot nekoč Bulgakov,
razpravlja, pa koliko bi moral še jaz se pogovoriti s tem filozofom. Ker on je vedel, kaj je potrebno, pa se nisem, a me bo stalno bolela ta glava. Pa vidite, to je zelo pomembno, razumljivo, ker je vprašanje krivde zadaj, kar je pa blazno važno tudi za naš krščanski svet, pa ne samo krščanski, sploh za Slovence. Mislim, ne samo, ampak mislim, da za nas jaz to točno vidim. Vprašanje krivde, pred kom, pred čem in tako naprej. A veste, kdo je tisti, ki njega odreši? Vidi ga mojster in reče, kaj pa on? Kaj pa ta Poncij Pilat? In se zasmeje, Satan se zasmeje in reče, kaj imam pa jaz pri tem? Odreši ga lahko samo tisti, ki ga je ustvaril. In to je mojster. Vidite prevezave? Zgodovina, pa roman, pa fikcija. In seveda zakriči, tedaj mojster, prost si, prost. To je tudi mimogrede ena zadnjih, pa mislim, da popolnoma nejasnih izjav ob predstavi Mojster in Margareta v LGL-u. Vsi govorijo prosti, pa ne ima pojma zakaj. Oprostite, jaz sem pred 2 dnevoma jo gledal in sem malo še pod vtisama. Ja, tukaj v bistvu lahko samo avtor osvobodi drugo osebo. In tukaj imamo pa zdaj sedaj vprašanje, koliko pa lahko zgodovinar osvobodi neka oseba. To je zelo pomembno vprašanje. Seveda, določena zgodovina je lahko. Mislim, če gremo nazaj, zdaj se že pojavljajo težnje. Jaz bom samo to rekel po Stalinu kot večnemu, kot izrednemu vodji. Ne? Ja, to je stvar zgodovine. Če jim bojo začeli v glavo pritiskati to, da je Stalin, to so imeli pa velik imperij, pa vsi so dobro živeli, bo Stalin postal tako rekoč Bog. Se je bil svoj čas. Vidite? Potem je pa nama detronizacija tega Boga. Zdaj se pa spet pojavljajo težnje, pa noji, pa plakati, ne? Takrat se je bolje živelo, dajmo iti, mislim, tja, ne? A vidite? Zakaj je torej ta roman tako pomemben, vidite? Ker se preizprašujejo osnovna vprašanja človekove eksistence. Pa ne samo to, ker se seveda preizprašuje tudi ta odnos. Kaj za vraga je tisto, kar je res? To, kar je danes tako aktualno. Ko mi stalno govorimo, mislim, prek vseh teh govoric, ki smo tudi nazadnje, je Dolar v bistvu o tem tudi pisal, recimo, ne samo Dolar, na tem Indigu so imeli v bistvu to predstavitev, ne. Ja, a bomo samo na osnovi govoric sklepali? Ker nam nekdo nekaj pove, pa kaj nam pove, je to preverjeno? Ni preverjeno, oprostite, za moje pojme ni preverjeno. Je pa nekaj res, če bomo mi morda šli v nek časopis ali nek medij, recimo, da ja gledati, da je to tisto, kar je res, bomo verjeli. Kaj pa, če ni? Kaj pa, če je to fikcija? Ker so slučajno nekod drugod vzeli in pobrali novico. Ker kaj se danes pobira? So to novice, ki so seveda zanimive, pa ne samo zanimive, ne, ki so ekskluzivne, bi temu rekel, ne. Do te mere ekskluzivne, da seveda se čudimo ob tistem, pa reči, kako je pa to možno. Se ne vemo, sploh je bilo ali ni bilo, ne. Vse to verjetno sami že veste. Kaj je to problem? Vseh novih digitalnih medijev. Ja, očitno gre malo tudi v to smer novejša, recimo, interpretacija, ki je nastala leta 2014 v režiji Janoša Kice v Mariboru. Tudi predstava Mojster in Margareta, ne? Samo so pa kakšne druge stvari popolnoma zanemarjene, ne? Tako da, tudi ta predstava, mimogrede, če sem zdaj govoril o 2 pa v tej Lutkovni, torej o 3, ni bila za moje pojme
seveda uspešna. Ne? Ampak seveda, to je samo moje mnenje, vsak ima seveda svoj vidik, svoj izraz. Ne? Toliko sem jaz v bistvu prepravil, malo sem pustil še časa, če imate kakšno pripombo, vprašanje. Ne vem, vam je bilo to dovolj prezentno zanimivo ali skratka, mnenje.